Enega izmed velikih težav slovenskega gospodarstva predstavljajo visoki stroški dela. To omejuje njihovo konkurenčnost in zato bodo naši ukrepi usmerjeni v zmanjšanje stroškov dela, tako na področju davkov kot na področju prispevkov. Posebej na področju prispevkov bomo uvedli tako imenovano socialno kapico, kar pomeni, omejili bomo prispevke in s tem omogočili večjo konkurenčnost, nižje stroške in večje zaslužke tistim zaposlenim, ki ustvarjajo najvišjo dodano vrednost.